Zdaj se bom o tem malo pozanimal, to je vprašanje, ki sem ga danes prvič dobil, pa vam bom lahko mogoče drugič odgovoril bolj natančno, da vidim, kaj se tam dogaja. Jaz sem sicer zanič govoril z županom Ljubljane neformalno, omenil mi je nekaj težav, ampak bolj natančno ne. Tako, da bom mogoče ampak je v načrtih ministrstva, da Ljubljana dobije sodoben potniški center? Mogoče bolj dolgoročno. Poglejte, jaz zagotovo sem prepričan, da rabi takšne potniške centre. Zdaj, a so kakšni konkretni plani, mi boste vi mogoče kaj pomagali? Ne, ja, če lahko se bi zapomnim, delno bi seveda ta potniški center, pa potniški terminal bil realiziran z projektom Emonika. Mi kot ministrstvo in tudi, kot sem se pozanimala v Slovenskih železnicah, ki je partner in so podpisnik pogodbe, niso bili uradno obveščeni o tem, da projekt kakorkoli zastaja. Do danes niso bili uradno obveščeni. Seveda vsi lahko preberemo, da ima investitor hude težave in sicer finančne in pa z naslova bančnih, zagotavljanja bančnih kreditov. Vendar ne glede na to. Pogodba je pogodba. V trenutku, ko bo le ta kršena, bo seveda kot država, kot lastnik Slovenskih železnic in pa same Slovenske železnice ustrezno reagirala. Bi pa sam projekt prinesel kar nekaj tega, kar sprašujete. Ureditev avtobusne postaje, ureditev terminala kot celote, železniške postaje in pa jasno zagotovitev nekake urejenosti tega prostora, ki danes vemo vsi kako zgleda. Ne. Tako da mi upamo, kljub temu, da verjetno najbrž lahko sklepamo, da bo prišlo do zamude, vendar da bo ta projekt seveda se bo da realiziran. Dovolite pa, da vam še v zvezi s pogodbo, ki jo kar poznam nekako, tudi v osnovni pogodbi, ne glede na podaljšanje, je predvideno najprej izgradnja komercialnega dela, nato pa seveda logističnega dela. Tako da v osnovi bi približno, zdaj mogoče malo ne pamet, ampak eno leto je do končanja celotne, torej razlika med komercialnim in logističnim delom.